Torej še enkrat več ponavljam, dobrodošli na sprejemu novorojenčkov. Danes bomo tukaj slavili kar 72 rojstnih dni. Upam, da se boste udeležili vsi, ki smo vam poslali povabilo in ki ste danes odeti v čudovite majčke, da vas bomo lahko prepoznali. Vidim Elo, vidim Zarjo. Več imen ne gre prebrati, verjamem, da mi bo v nadaljevanju tudi uspelo. Torej, dobrodošli še enkrat, pridite malce bliže, da naredimo veliko fotografijo. Seveda pa bom na tole fotografijo povabila tudi našega župana. Pa če sta še kje pod župana, gospod Stočko, gospod Rijavec. Tako. Dejmo počakati, če nekdo mi že ploska, prvi aplavz danes sem že doživela, hvala lepa, Nina, hvala ti, to smo čakali, evo, bravo. Ona je navdušena nad programom, še preden se je začel. Se zbiramo, torej še bomo počakali kakšen trenutek, prosimo vas, gospa, z vozičkom, da pridete kar sem, ker se bomo fotkali najprej za začetek, tako. Potem pa čisto zares tudi uradno začnemo. Če se kdo še kje sprehaja z vozičkom, pridite malce bliže, pa če ste najveselejši dogodek vašega življenja dočakali nekje med avgustom 22 in julijem 23, potem morate biti na tej fotografiji. Tako, zdaj pa smo počasi že skoraj na kupu, tudi tri nam je že odbila. In najprej bomo program začeli z eno velikansko skupinsko fotografijo. Nič bat, kar malce bliže, da vas bo Sandi vse polovil. Takole tamle še prihaja ena družinica, vas še bomo seveda počakali, pa še en voziček se pripelje. Evo, na koncu nas bo pa kar nekaj zbranih. Čeprav je letošnja oziroma ta generacija nekoliko manj številčna, kot smo jih bili deležni v preteklosti, pa smo vsakega vašega majhnega zakladka toliko bolj veseli. Torej, povabljeni na veliko fotografijo, tudi vi, ki se nam zdaj le pridružujete, pridite, najprej bomo program začeli z fotografijo vseh, ki so luč sveta ugledali v letu 22 oziroma 23. Torej, vse, ki praznujejo nekje od 1. avgusta 2022 in do 31. julija 2023, ker smo nekje morali potegniti črto in ker bi se ta dogodek moral zgoditi v okviru ravenskih dni, pa smo ga prestavili v ta teden, v teden otroka. Zdaj pa ne vidim župana, aha, je na sredini, okay. Še družinice. Takole še ena družinica se nam pridružuje. Tudi vi pridite, prosim, malce bliže, da naredimo eno veliko fotografijo. Sandi, si že zadovoljen s postavitvijo? Ne povsem. Aha, vas kaže, da se... Aha, vi se obračate z dojenčke, bi radi videli. Ok. V redu, Sandi, ti sam povej. Bomo zrihtali vse. Ok. Tako, vi pridete malce bliže, tamle imamo eno luknjo. Super, zdaj pa smo zbrani, vsi prisotni in prisebni, tako kot moramo biti. Najbolj veseli so ta majhni, poglej, Aleks mi maha, to je to. Aplavz sem že doživela, zdaj pa še Aleks pomahal, tako da to je pa to. Aha, tukaj dobimo še, ene dvojčke, dvojni so bili v tem času, iskrene čestitke. Takole, kar pridite malce bliže, evo pa smo se zbrali na kup najmlajše družine, najbogatejši zaklad naše lokalne skupnosti. Veseli smo, da rastete z našim mestom, da ga soustvarjate in da ste del naše skupnosti. Tako, a bova dala župana na sredino? A se smeješ, a se jokaš, res se ero mi je. Zgodba najena je, brez krvi prišla je do dna. Evo enega Pobiča bomo še dali malo bliž. A smo ga zdaj za priložnost zbudili? Ne. Ok, v redu. Pustimo otrokom spanje. Ok, zdaj pa mislim, da smo zbrani. Sicer se nam lahko seveda še pridružite, potem vse bomo povabili bliže, da boste lahko tudi ostali otroci spremljali to posebno žonglersko skupino. Zdaj le bomo pa ene parkrat na 3-4 zdaj rekli najprej sir. A smo zbrani? 3-4 zdaj. Sir. A vsi vidimo našega Sandija. Sir. Redko prileze iz svojega studija, ampak danes je na odru. In še kakšen trenutek. Se veste, nisi slikal, nisi jedel, nisi slikal, nisi bil, taki so časi.
potem pa lahko tudi uradno začnemo. Aha, vi ste se malce skrili, pa vidva se malce skrivata. Evo. Še enkrat rečemo sir na 3, 4, zdaj. Bravo. Super. Evo, Sandi je zadovoljen, to je tudi uradni štart. Hvala lepa za sodelovanje, spoštovane, spoštovani. Prijazno pozdravljeni na županovem sprejemu novorojenčkov, tistih, ki so se rodili v lanskem in v letošnjem letu. Rojstvo otroka je najlepši dogodek v življenju in danes bi jih najslavili kar 72. 36 novorojenčkov nosi letnik rojstva 22 in natanko toliko, torej 36, je rojenih do 31. julija letos. Prav vsem bi radi prikazali toplo dobrodošlico. Na Ravnah se je v lanskem letu do 31.12. rodilo 15 deklic in 21 dečkov, zato med nami lepo pozdravljam vse Žan, Evita, Brina, Neža, Tim, Julija, Mihajl, Björn, Taj, Deja, Tereza, Nina, Val, Tinkara, Alex, Alen, Melik, Lukas, Din, Kaj, Lan, Klemen, Maj, Mary, Lucija, Kaja, Ruj, Oliver, Evelin, Tijan, Žan, Sihana, Džan, Viktor in Mila. Dobro dan in dobrodošli, toliko od letnice 22. In tudi v letu 23 se je do 31. julija rodilo 36 otrok, 16 deklic in 20 dečkov. Skratka, statistika obeh let gre na račun dečkov, ki jih je več kot deklic. Med nami lepo pozdravljam vse novorojence letošnjega leta. Manca, Alex, Tine, Lara, Lana, Pavle, Bor, David, Daša, Šejla, Nija, Neli, Bit, Ela, Nika, Domen, Zoja, Lin, Davud, Ažbe, Sumeja, Gal, Žan, Naja, Gloria, Zarja, Jakob, Živa, Ela, Žiga, Eva, Jakob, Lorena, Taj, Pina in Sajra. Dobrodošli, to je bil en pisan nabor, tudi morda kakšna ideja za prihodnje generacije, kar se tiče imen. In naša rojstnodnevna zabava se nadaljuje z eno posebno gesto. V času svetovnega tedna dojenja, ki poteka v tednu med 1. in 7. avgustom, smo v mestni hiši uredili kotiček za doječe mamice. Nacionalni projekt dojenju Prijazno mesto izvaja UNICEF Slovenija v sodelovanju z Nacionalnim odborom za spodbujanje dojenja in Ministrstvom za zdravje in svoje prizadevanja usmerja v zagotavljanje podpore doječim materam in družinam v lokalnem okolju. Želimo si, da bi se mamice na Ravnah kar se da dobro počutile, ker podatki iz leta v leto žal kažejo, da nas je vsako leto manj. Zato delamo na tem, upam tudi vi, da nas bo več in da bomo zgradili prijazno mesto za mamice, za doječe mamice, za otroke, družine in vse ostale, torej da bodo naše Ravne prijazne. In letos je k pridobivanju naziva dojenju prijazna občina pristopila tudi občina Ravne na Koroškem. Mimo grede naj vas torej povabim še enkrat več na ta kotiček, ki se nahaja v mestni hiši. Mamice, dobrodošle. In še o tej pobudi, občina Ravne na Koroškem je skupaj s partnerji, ki so zdravstveni dom, NIJZ, splošna bolnišnica Slovenj Gradec, oddelek za ginekologijo in porodništvo, oddelek za pediatrijo, Koroška lekarna, Koroška osrednja knjižnica dr. Franca Sušnika, vrtec Ravne, center za socialno delo ZKŠTM in splošna ambulanta doktorice Osojnikove v postopku ocenjevanja in izpolnjevanja pogojev za pridobitev naziva dojenju prijazno mesto. Koordinatorica projekta strani občine je kolegica Darja Čepin in v okviru zdravega mesta pod okriljem naše neumorne enote Nacionalnega inštituta za javno zdravje, ki so naš partner v pridobivanju dojenju prijazno mesto naziva, to pa je predstojnica doktorica Neda Hudopisk. Veseli in ponosni pa smo, da se nam je danes pridružila tudi članica projektne skupine dojenju prijaznih mest in koordinatorica našega mesta strani UNICEF-a Slovenija. Spoštovana gospa Cvetka Skale je z nami, predlagam, da ji toplo zaploskamo, seveda pa bomo spoštovano gospo Skale tudi prijazno povabili k besedi. Prosim, gospa Skale. Dobar dan, dobar dan, lepo pozdravljeni. Veseli me, da ste se zbrali v tako velikem številu in dovolite mi, da vas pozdravim v imenu Nacionalnega odbora za spodbujanje dojenja pri društvu UNICEF Slovenija. Pozdrav gospodu županu dr. Ženo in predvsem odločitvi vašega mesta, da gre po poti dojenju prijaznih mest. Vsi vemo, da je pravzaprav dojenje nekaj osnovnega, nekaj naravnega, kar druži vse ljudi po svetu.
Ni važno, kje živimo, vsi začnemo na isti način. Z dojenjem otroko poskrbimo za najboljšo hrano, poskrbimo za njegovo zdravje, poskrbimo tudi za zdravje matere. Otroci, ki so dojeni, prejmejo najbolj idealno kombinacijo vseh hranil, ki jih potrebujejo za svojo rast in razvoj. Predvsem pa projekt Dojenje v prijazno mesto omogoča tudi to, da matere najdejo podporo pri dojenju v tistem trenutku, ko jo najbolj potrebujejo. To se pravi na tistem kraju in tistem mestu, kjer živijo in so doma. Veseli me, da ste se odzvali našemu vabilu, da ste pristopili k temu projektu in upam, da bomo veselo in uspešno sodelovali naprej. Hvala, gospe Skale. Ob prihodu novega družinskega člana je naš svet lepši, najlepši, verjamem, za vsako družino. Prihod pričakujemo, se nanj pripravljamo in veselimo. Da pa je še nekoliko lažje, ker vemo, da so vsa sredstva dobrodošla, staršem ob rojstvu otroka na pomoč priskoči tudi občina, ki novorojenčkom in novopečenim staršem nameni 200 evrov enkratne denarne pomoči. Eden od čudežev, ki je danes z vami in veseli smo tudi z nami kot lokalni skupnosti, raste v svet. Kdo ve, kaj jih še čaka? Vsi skupaj si želimo le najbolje, saj skupaj z bodočimi učenjaki, znanstveniki, športniki, umetniki in kulturniki raste tudi naša lokalna skupnost. Dogodek pa smo prestavili iz Ravenskih dnevov v ta premišljeno izbran termin, ta teden, namreč nahajamo se v tednu, ko obeležujemo teden otroka. Besedo pa v nadaljevanju predajam gostitelju in pobudniku projekta tradicionalnega sprejema naših najmlajših občank in občanov, županu občine Ravne na Koroškem, doktorju Tomažu Roženu. Hvala lepa. Lep pozdrav vsem prisotnim v imenu občine Ravne na Koroškem. Dobrodošli torej na tem priložnostnem sprejemu novorojenčkov, vaših otrok, naše mladine, naših najmlajših občanov in občank, spoštovani starši, seveda tudi stari starši, ki ste tukaj z nami, organizatorji, tudi UNICEF, seveda, ki nam je podelil to listino, da smo občina dojenju prijazna, torej lep pozdrav. Z današnjim sprejemom želimo na nek način se kot lokalna skupnost pokloniti novemu življenju, pozdraviti na prihod na svet, seveda vaše otroke, tega smo seveda zelo veseli. Tako da hvala vsem, ki ste se udeležili današnjega sprejema, žal niste prišli vsi in žal tudi številka novih rojstev, če ste prej poslušali, je nekoliko manjša, kot bi si seveda želeli. Na občini si želimo čim več otrok, otroci so seveda naša skupna prihodnost, ne želimo praznih vrtcev, ne želimo seveda delati programov, ki potem ne bi bili obiskani, kajti seveda, če ne bo otrok, ne bomo mogli razvijati ne športa, ne kulture, ne življenja naše lokalne skupnosti. Zato seveda hvala vam, staršem, ki ste se odločili za to poslanstvo, ki je seveda naravno poslanstvo nas ljudi, ni pa to enostavno, vidim, da ste vsi nekoliko nenaspani, kar je seveda pri majhnem otroku neka nova realnost. Vsi, ki imate prvič otroke, to veste, vsi, ki imate že sorojenci odprej, pa ste najbrž že navajeni, kako to zgleda. Ravno tako pa seveda dojenje kot pomembna aktivnost, zelo zdravo, seveda naravni proces, ki je povezan z novorojenčki. Ko sem bil še jaz bolj, bi rekel, mlad, ko smo imeli male otroke, smo se očetje med sabo zabavali. To dojenje je ena redkih stvari, ko jih moški ne moremo upravljati. Vse druge naloge pa so nam seveda tudi v okviru družine dodeljene. Tako da vsi moderni očetje, sami veste, da morate seveda veliko postoriti, več kot je seveda bilo vašim očetom potrebno pri seveda prvih dnevih, prvih mesecih, prvim prejem leto in so vaši mladosti, vaših otrok. Tako da poklon vsem vam, mladim družinam, vašim otrokom, ki imajo danes te lepe majčke. Želimo biti občina vsem prijazni, ne samo starejšim generacijam, želimo biti prijazni tudi mladim, najmlajšim, ki ste danes zbrani, zato torej tudi ta zanimiv program, tukaj tudi vašim, bi rekel, sorojencem, bratom in sestrom, ki so starejši od vaših dojenčkov, da bi preživeli krasen dan tukaj popoldan na Ravnah v tem grajskem parku. Ravno tako seveda sledi, ker ste danes zbrani tukaj stari par mesecev, pa tudi že skoraj eno leto, sledi odhod v vrtec, vete, da imamo na Ravnah nov zgrajen vrtec, tako da upamo, da se boste, oziroma bodo vaši otroci tam dobro počutili, zato bomo poskrbeli. Ravno tako pa seveda je današnje srečanje namenjeno, da se med sabo vidite, mlade družine, da se kaj izmenjate izkušnje, potarnate, da vidite, da v tem poslanstvu, v katerem trenutno ste, niste sami, da so, bi rekel, da je to lepo
vendar naporno življenjsko obdobje, seveda takšno, ki ga moramo dati skozi. Otroci še prehitro rastejo, ko boste na to obdobje gledali za nazaj, boste videli, da v resnici bo minilo hitro oziroma prehitro, čeprav se vam to morda v tem trenutku ne zdi, ampak vam lahko garantiramo, da preživljate lepo, to da na nek način naporno, odgovorno, zrelo obdobje v vaših družinah. Tako da res poklon strani lokalne skupnosti, želim vam prijetno druženje, kasneje bomo, če še ni bilo omenjeno, posadili tudi drevo, drevo, ki bo stablico spremljalo vašega otroka in upam, da bo vaši otroci ponosni, da so tukaj bili leta 2023 povabljeni kot novorojenčki, ko bo drevo lipa rasla z njimi, ko bodo oni rasli v naših vrtcih, šolah in tudi v obeh srednjih šolah, ki so tukaj za nami, knjižnici, ko jo bodo obiskali, skratka, da bodo v tem lokalnem okolju se imeli dobro in živeli bogato življenje. Torej, še enkrat hvala za udeležbo na tem priložnostnem sprejemu in želim vam vse lepo in dobro. Hvala lepo županu. Hvala, prosim, da kar ostanete na odru. Napočuje namreč slovesen trenutek, da župan tudi uradno podpiše dva izvoda izjave občine Ravne na Koroškem o nameri postati dojenju prijazna občina in tako še okrepiti svoj status med zdravimi mesti. Prosim. Tako, namera je podpisana, še poštempljali jo bomo. Takole. In naša prizadevanja za zdravo mesto, prijazno in zdravo za prebivalstvo nadaljujemo s polno paro. Čudež življenja, ki ste ga prejeli v svoje roke, ko ste povili svojega otroka, prijazno in so toplino sprejemamo v lokalni skupnosti, za katero si želimo, da bo dober vzor in pomoč pri tem, da bo naš podmladek imel ne le dobre, temeljne in zdrave korenine, pač pa tudi pravo okolico za svoj razcvet, rast in razvoj. Kot je omenil že župan, v nadaljevanju bomo posadili oziroma simbolično zasadili še vašo lipo, to bo lipa vaših otrok, naše nove generacije Ravenčank in Ravenčanov. Dogodek smo že uvodoma ovekovečili spominsko fotografijo. Hvala tudi vsem, ki ste svoje najmlajše oblekli v darilca, torej unikatne majice, ki smo jih na občini Ravne na Koroškem izdelali v vaš trajen spomin za vaše malčke. In hvala za vaše sodelovanje, da ste del našega posebnega spomina. To pa ni edino darilce, ki smo vam ga za danes pripravili. Za malce večje so na voljo napihljivi gradovi in za najmlajše poligon Fizijana, kjer lahko testirajo svoje možnosti in zmožnosti in se razgibajo. Prav tako obstaja možnost svetovanja, kakšnih vprašanj, tako da dobrodošli, da ga izkoristite. Podarjamo pa vam tudi možnost družinske fotografije, za katero bo poskrbel foto odcepek in če želite, se lahko pri njemu družinsko fotografirate in brezplačno fotografije dvignete pri foto odcepek, torej na Partizanski cesti 2, od torka dalje v delovnem času, od 8 do 12.30 in od 13.30 do 17. ure vsak dan. Torej, prijazno dobrodošli. Zdaj pa bom prosila jaz fotografa in predstavnike medijev in župana, da se odpravijo na prizorišče, kjer bo trem lipam iz preteklih let družbo delala nova lipa v čast v parku Novorojenčko. Torej, lepo prosim, da se kar napotimo k sajenju. Vi pa ne odhajate predaleč, vam bomo sporočili iz terena, da je lipa zasajena. Vi si boste pa potem poiskali ploščico na lipi. Vam bom razložila vse podrobnosti. Tako gre župan zasaditi to lipo z letnico 23, na kateri bodo tudi imena vseh otrok rojenih v letu 23. Na letnico 22, torej drevo, ki smo ga zasadili lani, pa smo dodali imena vseh tistih, ki so se rodili po 31. juliju 22 pa do 31. decembra. Tako meni bojo seveda sporočili ekipa NIJZ koordinatorice Darje in župana, ko bo lipa posajena. Mi bomo seveda v Grajskem parku skrbeli tudi za primerno vzgojo in nego tega drevesa, no letos enega od njih krasi na novo 36 imen na letnici 22 in 36 na letnici 23, no na tem novem drevesu, ki ga bo zasadil župan, pa bo prostora še za vse tiste ravenčanke in ravenčane, ki v letošnjem letu še pridejo na vrsto vse do 31. 12. Vsa imena boste našli, le vzemite si dovolj časa in poiščite potem previdno okrog drevesa, ki so v tej
najbolj rani dobi, malce bolj ranljiva, zato nežno. Obisk kraja kot danes, ko bo gužva tam okrog, namenite kakšen drug dan. Zdaj si bomo v nadaljevanju privoščili tudi eno predstavo. Ne pa še to dodam, da je arboristka Tanja Grmovšek za naš park danes izbrala in priporočila sajenje lipe. Gre za eno najbolj tradicionalnih dreves pri nas. Že naši predniki so jo pogosto posadili prav ob rojstvih z namenom. Drevo je simboliziralo moč osebe, zaradi katere so ga posadili in danes 72 vaših moči združujemo v tole lipo v Grajskem parku. Takole, če jaz vidim prav, župan že skrbi za to, da bo lipa imela dovolj hranilnega substrata in da bo dobro zasajena. Prosila ga bom tudi, da mi dvigne roko, ko bo končal. Takole, zdi se mi, da lahko zaploskamo. Smo končali. Hvala lepa. Tako, župan se nam bo vrnil zdaj za predstavo Čupakabra. Vas pa tudi seveda vse vabim malce bliže, ker so dobre stvari na ravnah vedno tri, še tole presenečenje za nas. Sledi namreč žonglerska skupina Čupakabra in njihova predstava Cirkus Kolibris. Torej, dragi starši, skrbniki, očetje, matere, vsi hvala, da z nami delite svoje najlepše in najdragocenejše darilo in da ste za svojo mlado družinico izbrali ravno naše mesto kot tisto, kjer bo vaš dom, kjer bo do tekle vaše korenine in kjer boste vi pustili svoj pečat. Na vaši novi poti vam želimo veliko užitka, ogromno nasmejanih, srečnih in zdravih dni, trenutkov in da bodo Ravne na Koroškem rasle z vami po vaši podobi. V imenu župana občine Ravne na Koroškem, torej Tomaža Rožena, pa zdaj le kličem na oder žonglersko skupino Čupakabra. Prosim. Vsi pozdravljeni, ja, so poklicali cirkus, so rekli, kaj enkrat takle mejhem pamš pride v družino, ja, tudi v družin rata cel cirkus, a ne? In pol, ja, kdo bo dal boljš navodila za cirkus, kakor pa cirkus, a ne? In smo nas, tlele smo prišli, čakaj, kako se, aha, evo. A veste, in tudi tako, kakor se življenje začne z eno prelepo čarovnijo, in pol, no, zdravniki napotegnejo s klobuka ven zajca, ampak z mamice takele lepe dojenčke. Ja, imamo mi tudi čarovnijo, s kjero bomo začeli. Samo me, otroci, tisti, ki že malo zastopte, kaj govorim, a vi veste, kaj rabi čarovnik? Ali pa starši mar biti lahko pomagate? No, vam bom pokazal, bote hiter uganil. Poglejte. Čarovni krab, čarovniški klobuk. Ano. Ja, in pol čim imaš čarovniški klobuk, se pa lahko čarovnija začne. Recimo, poglejte, a ti poznaš kakšne čarobne besede? A ne, a to je že čarobna beseda. Aha, a mogdo, če kdo med vami pozna čarobne besede? A, je rekel, bomo poskušali s to. Ha, ja, poglejte. Oranžna rutica, jo bomo kar tule parkirali. Čakaj, poglejte, da ne bo kdo rekel, klobuk je pa vsem prazen. Garantiram. Abrakadabra, hop. Sena rutka je bila v čisto praznem klobuku, jo bomo dali sem. In da ne bo kdo rekel, klobuk je pa vsem prazen. Jaz seveda lahko stopite bliže, da bote še bolj švideli to čarovnijo. Poglejte, iz praznega klobuka, abrakadabra, prihaja še rdeča rutica. Ja, pa bomo še tole parkirali, semle.
Sej sem zdaj sem pa videl, tam enega atija je tako razmišljal. Ma on je preh zabasal noter te lecune, zdaj jih pa ven vleče. V redu, atiji najbolj vejo, a na mamice, atiji vse vejo. Pol ne pa povejo, kako recimo jaz začaram, da izgine oranžna lutka. Poglejte zdaj to, poglejte, oranžna lutka tule in abrakadabra, cincalabi, minijo ni več. Aja. A ste vi mislili na rdečo, pa je rdeča zginila? Že vem, pomoč rabim, a mi boste pomagali. Zdaj se vsi skoncentrirajte na oranž, ne, bomo šli po vrst, zdaj bo modra rutka zginila. A smo zmenjeni? V glavi sprejmite to idejo, da modra rutka izgine. Ana, poglejte. Abrakadabra zdaj! In jo ni več, a ne? Čakaj. Se niste vsi tako majkni, eni pa že veste, kaj je oranžna, kaj je modra, a vi veste? No, se zdaj imamo pa samo še modro, to se bo pa preprost tele zapomniti. Gospod, bote vi tudi miselno pomagal, ja, hvala lepa. Začarajmo se, da modra rutka izgine, a bo šo dekelca? Evo, se skoncentriramo in rečemo, abrakadabra, hehe. Kaj? A ja. Gospod, dajte še vi malo pomagati, no tako telepatsko, se veste, kako to gre. Gremo, 3, 4. Abrakadabra in jo ni več. Jaha! Ja, abrakadabra, da klobuk sploh ne dela. Oj, oj, očitno pa dela. Čakaj, mogoče pa, se vem, boste rekli, da je eden zadej rutke dol v reku. Ne, to je bila čarovnija, prav tako kot tale čarovnija. Ko bom iz rutke parčaral zajca. Večkan čarobnega prahu. Takole. Zdaj pa abrakadabra. Lej ga zajca. Ja, kaj zdaj, no, gospa, jaz sem mislil, da bote saj vi zaploskali. Glejte, kaj se ga zajca sem vam potegnul. Aha. Sej vem, sej vem. Vi si želite. Tekljca, lahko prideš ti meni malo pomagati. Kaj tule po stopnicah gor na odr. Ker... Vidim, da tole občinstvo je pa zelo zahtevno, a ne? Jaz sem mislil, se bomo tle hecali, ker ste me nahecali. So rekli, gremo naravne, pridemo sem, sami hribi. Nač naravnega. Zdravo, kako pa tebi ime? Mija, en aplavz za Mijo, mojo pomočnico danes. Mija. Z Mijo sva vadla, a ne Mija? Ja, z Mijo sva vadla čarovnijo. In Mija že zna štet, od 3 do 1, a znaš, Mija? Kar glasno, kar reči, zopi, da te bodo slišali. 3, 2, 1, glasno reči. Joj. Drago ljudstvo, ena taka mečkana pomembna zadeva je. Čarovnija vedno uspe, samo če vsi v čarovnijo verjamemo. A je tako, Mija? A vi verjamete v čarovnijo? Ja, otroci, ja, kaj pa starši? Vsi pomeni tudi starše, mamice, očke. Mamice, očki, verjamete v čarovnijo? Ja, seveda, se ste se odločili za družino. To je najlepša čarovnija na svetu. Zdaj pa pomagajte, prosim, mi, da odčara zajca. Ona se namreč ukvarja s telepatskim izginevanjem zajcev. A je tako, Mija? Ja, a vidite, kako je ona odločna in ve. Ana, se pravi. A ti, mamice, in vsi tule gledalci, skupaj štejemo z Mijo, Mija bo pa dala glaven znak in glasno, 3, 2, 1, in potem si vsi predstavljate, da je tule v roki nič, a ne, da ni zajca, a veste. A bo šlo? Mija, si pripravljena, boš tudi ti telepatsko izginila zajca. Reči ja. Ja, ker glasno reči, da te bojo slišali. Ja, tako, a veste, kako je to odločna dekelca. Zdaj pa štejte zno, vsi štejemo zno. 3, 2, 1. Poglej ga. A ga vidiš tegale atija, ki je bil čist tih? A ne? A veš, vsi pomeni res čist vsi, a ne? A ti tudi ti, ne moraš se pobrat praskat, moraš z Mijo, a veš, Mija rab, ona je še otrok, rab našo pomoč. Okej, okej, še enkrat, se vem, zdaj bo pa šlo, atija bo šlo zares. Mamice, pripravljene? Ja. Se bo šlo. Sam 3, 2, 1 rečete, pa si predstavljate. Mija, bo šlo. Greva. 3, 2, 1. A, bravo, čestita, Mija, bravo, odlično. Ja, en aplavz za Mijo.
Ja, hvala lepa, hvala lepa. Ja, krasno si začarala. Ja, hvala lepa. Kakšna pomoč. Ja. Ja, seveda, čarovnija je ena taka družina, ampak z rojstvom se začne cel cirkus. In kadar je cel cirkus, prav je, da včasih v kakšnem družinskem proračunu še posebej rada tudi kakšna luknja. Ja, in če slučajno se to zgodi, da vam rata kakšna luknja v družinskem proračunu, potem je dober imeti maestra Tadeusa, ker maestro Tadeus je pa mojster za luknje. In zdajle vam bo dal nekaj zelo koristnih nasvetov. Maestro Tadeus! Ja, ko enkrat postaneš starš, ne da bi hotel, postaneš mal tudi žongler. Kar naenkrat postaneš multiopravilen. Vse je treba narediti, vse je treba pospraviti, vse je treba zapisati, točen je treba vedeti, otroke je celo treba nahraniti. Ja, koliko stvari morajo starši razmišljati, a ne? In pre vsem temu je pa zelo fajn, da starši najdejo tudi mečken ravnotežja. Ravnotežja zase. Kajti, če niso starši v ravnotežju, še posebej mamice, potem je cela družina iz ravnotežja. In naslednja točka, dragi moji, govori pa v ravnotežju. Rola bola. Čakaj, bom zdaj letle gor skočil. Evo ga, hop! Ja. Večkem predelec sem skočil. Ča. Ja, in potem se včasih zdi, da plujete čez divja morja. Mogoče,
Ampak če bi pa lahko skozi slezel. Aj, kakšna mamica, da bi mi pomagala. Ponavad mamice rešijo vse težave. Aj, čakaj, ne, moram sam. A cirkus je naša družina, jaz da... Ha, ku! Ha! Pa je šlo, čeprav se včasih zdi tako temno. Ja, seveda, nebo se lahko tudi razjasni in potem pot sije sonce, a ne? In šlej, ko prej, ja, pridete tako daleč, da se izkaže, da znate prav dober srpak. Da se reče družinsko srpanje. Ah, da. In če vas zanese nad za to, smer se lahko postavite nazaj gor. Ah, ja. Skratka, kot smo ugotovili, čakajo vas še in še vaje v ravnotežju, ampak na koncu se boste siguran uskladili in mogoče boste ravno vi tista družina, iz katere se bo kakšen znanstvenik ali pa športnik rodil, ali pa doktor. Ja, ker smo že glih pri doktorjih, priporočajo, ko so taki lemečkani otroci, da se paste, a veste, da niso, da ni prepih, pa da so žlice čiste, ker lahko pride kakšna bakterija, ali pa ne mara celo virus. Ampak danes smo poskrbeli, da je tukaj le vse čist septično, da ni nič, a veste. Kaj pa je to? Kaj? Ja, odkaj pa ti virus poznaš? A tale črna zver je virus? Olega, a misliš, da bi ga mogel kar pohodati? A? Čakaj, pšt, potih. Evo ga. Evo ga. Poglej, sem ga spacol na tleh. Poglej, a to je pa šeden. Kaj? Koga je pa to? Koga? Koga? A, kuga! Je to... Jej! Čakaj! O! Aha! Mam jaz nekaj proti virusom. Poglejte, zdravilo z bohinjske skalce. Kogar stmo lepočeš, je konc. In virus, zdaj le bom jaz tebe počil. Evo ga, sem ga spacal. Čakaj, poglej, tale trdovratna zadeva. A sem zdaj ga? Ja, koliko vi dobro vidite. Ah, evo ga. Ja, pa dejno. Ja, še, to pa se takole. Tle so mejhni otroci, vendar še bam. Se upravičujem. To je bilo nujno narediti za vaše otroke, se gre. A veste, zdaj zad sem ga pa zadel in sem ga čist peštov. No, v glavnem, pazite na zdravje. Zdravje je brezplačno. Kaj? Ja, zdaj bomo zdaj plesali. Ja. Kaj? Aaaa! Drugi val! Oj. Pa se imam... O, pej! Pej! Aša, bam! Ja, počakaj ti, vrak ti! Ega! Ja, kam? Aha, lega. Aha! Čakaj! Ja! A boš? A! Pa ligna atija! Čakaj, ga bom jaz! Hop, pač! A! Lega! Pazi, vas bom jaz cepu! Bam! Aj! Pri mir bodite, za otroke se gre, a ne? Ja, čakaj, u, gospod, čist pri mir bodite, sapo zajemte. Bam! Aje, a sem ga, ja se ne vem. Jaz pa na domejhne dekelce, a bam! Oj, ja, čakaj, aj!
šabam! Oj, oj, ja kje? Aj, lega, lega, lega! Ja, kaj? Ja. Kje? Čakaj, že ga pa ne vidim! Ja, kje? Kje ga vra? Kje? O, oh. O, oh, mene bo konc od telah ukrepov! O, oh. A je na men? Prid ga boš ti usekala! Prid ga boš usekal, pej, pej, pej! Ja, usekaj ga, a! Bomo preč nadaljeval. Skor me je. Skor. Kaj? A ja, oh, brez skrbi, to so lahko manjši stranski učinki. Čisto vse je v redu. A veste, gremo? Se pravim, možno, da je stranski učink bo preč boljš. Ne se ti nasekire. A na, se starši vejo, stranski učinki minejo. Ampak a veste, kaj se boste pa za zmer zapomnili? A ste za to, da se gremo danes pelat na Dravne na Koroškem z letalom? A ste vsi pripravljeni? Čakaj, jaz že slišim, da se... Ja, kje pa je letalo? Čakaj. A jaz že slišim, da motor brni od letala. Aha. Čakaj. Ja, kje pa bo zdaj letalo letelo? Se je bilo krasen pelat. A ste kaj dol gledal? Ja, če bi dol gledal, bi videl, da Slovenija zgleda kot ena kura.
Ja, ampak nam zdaj o kurah govorili, vrnimo se nazaj na družine. A veste, v družinah moraš več stvari naenkrat delati. In kako to zgleda, je bo spet povedal maestro Tadeus. Vabimo na oder maestro Tadeusa. Čakaj. Vse več opravkov, vse več dela. Ja. In tako kot Tadeus... Čakaj, kaj pa se tale zvok sliši? Jo! A veste, tako kot Tadeus, bi rekel, žonglira, a ne? Tako si tudi župan želi, da bi vi žonglirali, da bi imeli ne samo 5 otrok, ampak mogoče še več, mogoče 6, ali pa 7, ali pa 8, ali pa mogoče celo 9. Kaj, ja 9 žogic imam in jaz... Ravne na Koroškem, a ste pripravljeni, da vam zdaj jaz pokažem, kako se žonglira z 9 žogicami. Kaj, a ti se tudi smeješ? A pokažem, čakaj, samo mečken. Ja. Takole. Evo ga. Ja. Evo. Drage ravne na Koroškem, ja, vsi imamo radi otroke in če jih je več, je naša prihodnost lepša in svetlejša. Zato sem se jaz zdaj žrtvoval in se naučil žonglirati z 9 žogicami, da vas malo uspodbudim. Kaj, Tadeus, kaj? A počas. Aha, ja, malo za... Tako, da bo v skupnem duhu, ja, v skupnem duhu. Ja,
Poglej, ta glava, da tiste le tri mamice navijajo, to je dosti. Poglej, ko so usklajene, to je to, a ne? Verjetno so navijačice ali pa kaj. A ste pripravljeni videti rekord Ravne na Koroškem? Evo, 3, 2, 1, gremo! 9 žogic Ravne na Koroškem! Evo! Haha! Rekord! Kaj? Ja, še nisem rekel, da ne bojo zlepljene. Še vam tudi ni treba vsak 9 otrok narediti, pa kažem ga po svojte, a ne zraven. Sej, a ne, bo pa lažji. Ja, ampak gremo naprej s programom. Zdajle maestro Tadeus ima nekaj zapovedati. On namreč je mojster tudi hortikulture. Se veste, zdrava hrana je domača hrana. In maestro Tadeus se je odločil, da bo koruzo sadil direkt v kamen, če je treba. Ne vem, tko je rekel. Če so omejoka ljube, omejoka najoče so omejoka ljube, omejoka najoče so omejoka ljube, omejoka najoče so omejoka ljube. Jesu, o meio canube. O meio canube. Kami canaio ci sono kawe. O meio canaio canube. Tonge nye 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 tonge, tongba, a tonge pa. Tonge nye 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 tonge, tonta, a tonge para, ziki base, ziki ba, ziki base, tonge pa, tonge nye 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 tonga, ziki base, a tonge para. Recimo, jaz bi recimo z baklam žongliral, ampak jih nimam, ampak bi, a ne? Tle se pa zaradi teleh parah sabel se tlele neki šopir, pa še on me, a me je on pičil, a ne?
Jaz sem mislil, da imate tle une ta velike komarje. Bil pa ta deus, ja. Čudana, na. Ampak no. Ja, zdaj z ognem ne bomo žonglirali, ker bakel nimamo. Na, ampak recimo... Ja, če... ja, odkje pa zdaj to? Sej so rekli, da za ustvariti družino rabeš strast, ampak nisem vedel, da bo gorel na odru. Maš prav. Hvala, hvala za idejo. Dragi obiskovalci, zdaj sledi posebna točka, kjer s Tadeusom zamenava bakle za sable. A si to želite videti? Čakajte, da vas slišam. V redu, potem pa se zdaj pripravite, tole je veliki finale. 3, 4. Ša! A ne, gospa, čist navdušena, to! To smo dobro... Kaj? A vam pa ni bilo v redu? A ti si mislil, da bova žonglirala pa tako, pa zamenjala? A tako ste mi... Kdo je tako mislil? Maš prav, bova žonglirala in zamenjala. Se upravičujem, nisem dober za stopu. Tade žonglirava in zamenjava. 3, 4. Evo, žonglirava in zdaj zamenjava. Pazi. Švaša! Kaj? Zdaj so spet bakle pri meni, to ni dobro. Aha, se prav, mogoče pa mi dva žonglirava in zamenjava visoko, a ste si tako predstavljali? Res, nam so rekli, da so tle prijazni otroci. To bi bilo zelo nevarno za naju. Tadeus, spoštujva želje otrok. Žonglirava in zamenjava visoko. 3, 4. Hop. In zdaj zamenjava visoko. Na. Ja, skoč. Šala! Kaj? Čakaj. A si mogoče pričakvala? Pa ja ne. Mislim, vsi otroci rečete ne, ker tega niste pričakvali, da bova midva žonglirala in si vmes izmenjavala bakle za sable. Starši, otrokom je treba večkrat razložiti. To je zdaj moment, ker vi glasno rečete ne. In pol midva tega ne narediva. A smo dogovorjeni? Ja, okej. Tadeus, to je to. Oni so rekli ne. A ste rekli ja? Kaj? Ne slišam. Ja, sej se ni treba dreti. Sej dobro, slišmo. V redu. Ja, boste kaj pomagali ploskat, da naj bo vsaj mečkan manj strah. Takole recimo. Ja. Maestro Tadeus, čas je za najno, mogoče čista zadnjo točko. Hvala, hvala gospe tamle, ja. Krasen, brez vas ne bi bilo. Ja. 3, 4. Ja, kadarkoli lahko spontano zaploskate. Hvala lepa za ta vaš prekrasen spontani aplavz. Ja, čaki, ta deus, jaz ne znam ustavit. Čaki, aha, hop, evo, pa sem. A mi si prepro... Kje? Kje je ogen? Jajc! Ja, no, a veste kaj, otroci, eni že hodite v šolo, nekateri bote pa hmalj šli, se bomo nekaj naučili. Če gori, naj vam kdo pomaga, ogen ugasnete, ne? Lahko upihnete, a veste pa, pa je stvar... Tako, pa je... Čakaj, tade usno pomagaj, ne stoj samo ob stran. Takole, evo. Tako, tole bom pa že sam. Aha, če smo si pri učenju, dragi otroci, vodo ima človek vedno s seboj in lahko pogasi ogen.
Ja, kaj ne se se bojo otroci nekaj naučil? Ja, kako ne, le juna gospa tam pa takole dela. A ne? A, čakaj, pol imam pa jaz eno krasno idejo. Tade v sosedce tlele zraven, poglej. Predstavljamo si, da je to svečka na torti za vse tele novorojenčke in pa za vse njihove bratce in sestrice. In zdaj vas pozivam, dragi obiskovalci, da si sleherni med vami zaželi eno najlepšo željo. Ampak tokrat ne zase, ampak za nekoga druga. A ste pripravljeni? Imejte željo v glavi in na 3-4 vsi tole pihnemo. A bo šlo? A boste mečkam bliži prišli? Ja, kar pridite mečkam bliži. Dost, da ne bo preveč viha. Ja, počakaj vsi naenkrat. Ste pripravljeni? Ja, tisti, ki pa niste prišli, se nam pa kar oddeleč pihnete. 3-4. Ja, nej se izpolnijo vse želje. Želimo vso srečo družinam in seveda še več mejhnih otrok, ki bodo zrasli v velike junake in strokovnake. Ja, na tem mestu pa se z maestrom Tadiusom preklanjava. Čupa Kabra vam želi lep konec tedna in čudovito življenje. Hvala lepa. Hvala lepa. Dajmo en velik aplavz za Čupa Kabro, da sta prišla med nas, prineseta dobre želje tudi preostalim članom. In a smo se imeli fajn, smo se zabavali danes? Smo, super. Vas še vabimo, da ostanete z nami. Kdo se še ni fotografiral, namreč med darili je tudi družinska fotografija. Če se še niste fotografirali, Aleksander, prosim, dvigni roko visoko. Evo, tamle vas čaka naš Sandi in katera družinica, če še niste naredili družinske fotografije, se jim zdaj lahko pridružite, pa se lepo poslikate v našem grajskem parku in brezplačno dvignete vsak delovni dan od torka dalje, torej fotografijo. Hvala za vaše zaupanje. Hvala, da ste z nami. Uživajmo še naprej v sončnih žarkih v tem čudovitem oktobrskem dnevu in družimo se. Ostanite z nami. Z njim si že več kot se. Let. Z njim si učila se živeti. Hiša v mestu in lep otrok, v tebi pa solze in jok. Rada bi da sliši te, z tvojih oči prebere vse, vse tvoje sanje, ves tvoj svet, ker je nekje dala si vse, vse kar ženska da, nas je na poti pozabila. Veš, da nekje skriva se zaklad, najde ga, kdor te ma res rad. Rada bi